Vsa leta, da zdaj sem se sprašal, ko Američani tuk narije za temi pick-upi. Odkar so vozila DeLoreana, so mislila, da bo še en lep cajt iskala avto, ko bo taka paša za oči, ampak... Temu ni več tako, mi da so ga najdla. Tole za mano je Ford Ranger, ampak ne kar en Ford Ranger. To je Ford Ranger iz podjetja Bulvar.si, kjer, dajmo reči, lahko precej opremijo vašega navadnega Rangerja, ki ga lahko kupite iz tovarne. Vsa leta, da zdaj sem se sprašal, ko Američani tuk narije za temi pick-upi pa SUV-ji tam Amerike, se pač res pošastni. Ampak zdaj vem, pač ta Ranger, to je to, no. Že v osnovi je avto precej odmaknjeno tal, tale pa je še malo višji in to vam zagotavlja popolnoma brezskrbno vožnjo, tudi po kakšnih bolj zahtevnih terenih. Kar se pa tiče vožnje, bomo pa zdaj zvedeli, kako je. Se mi dva živiva, ampak vi pa ne. Rangerove terenske sposobnosti lahko rečejo, da so skoraj brezmejne. Je v bistvu igračka za dece. Praktično, kamorkoli si zamisliš, Ranger lahko pripelje. Ma pa tale Ranger tudi ene par elektronskih pomagal, kot so na primer Hill Descent, to pomeni, da avto avtomatsko pelje po klancu navzdol in zavira na mesto ves, kar je precej bolj varno, da ne bi prišlo slučajno do kakšne nenadne izgube oprijema. Ranger je v osnovi poganja zadnji par koles, ima pa še dve opcije štirikolesnega pogona, kjer omogoča zaporo diferencijala. A ja. Pa tele gume niso serijske, ampak definitivno pripomorejo še boljšemu oprijemu. Andraž prav, da so vse mogočni. V Sloveniji lahko Rangerja kupite z dvema različnima motorjema, 2,2-litrski in 3,2-litrski. Ta drug ima kar 200 konjev. Tale, dajmo reči, da je tale pa malo bolj poseben. V bistvu je skoraj, kot da vozil kombi, no. Tak visok, sedalni položaj, velik avto, širok avto, ampak dinamika pa vozne lastnosti, to je pa čist nekaj drugega. Vožnja Rangerja je v bistvu udobna, mehka, ampak ni pa tisto, kar bi vsak pričakoval, se pravi, da se ful nahiba. Ja, pozna se, da je avto narejen za veliko bolj zahtevne terene, kakor pa tisti mestni križanci, ki dejansko niso namenjeni vožnji po takih brezpotih. Ta poligon, kot so ga zdaj pripravila za Ranger, je v bistvu mala malca. V naslednjem logu bo pa tolih malo drugač. Dajmo reči, da dokler je teren utrjen, potrebe po štirikolesnem pogonu sploh ni, a ne? Če bi se pa vozila po kakšnem snegu, ki bi v tem januarskem mesecu skoraj mogel biti, pa ga nažalost ni, pol bi pa do izraza prišel tudi štirikolesni pogon. Notranjost v Rangerju ni noben tehnološki presežek, ampak to tudi ni namen. Vse je prijetno na otip, ampak precej robustno, tako da je tudi vzdržljivo. Ma en kup zanimivih gumbov tukaj za upravljanje štirikolesnega pogona, za razna pomagala, standardna klima, standarden radio, v bistvu vse stvari, ki jih v avtu potrebujemo, ampak nič odvečnega. Najdemo pa vsem tudi par takih običajnih praktičnih stvari, kot sta naprimer tempomat in pa radio z Bluetoothom, pa tudi USB priključkom. Ampak tukaj noter najbolj pomembna zadeva so pa tale dodatna stikala, do katerih bomo prišli pa v naslednjem vlogu. Zlagal bi se, če bi rekel, da pri tem avtu ne pogrešam parkirnih senzorjev ali pa vsaj parkirne kamere. Ampak če imate pa enega sopotnika odveč, ga pa lahko date tukaj zadi pa vam gleda. Svojim prijateljem lahko ponudite safari vožnjo tukaj gor,
pa tukaj, pa še tukaj. V bistvu tri vrste. In to so najni prvi vtisi z Fordom Rangerjem. Za začetek leta mislim, da sva prav malo preveč uživala. Ja, lahko bi tako rekla, ampak se bova potrudila, da bova ostale mesece še nadgradila in da bojo še boljši in še več avtomobilov. Zdaj pa mislim, da je čas, da tega Rangerja zapeljava nekam, kjer se bo počutil še boljši. Kam? To se pa videli v naslednjem vlogu.